Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Ja, trenutno sem odgovorna oseba za ladjo, to bi bil za varnost, potem časno sem tudi poveljnik na ladji in pač vodim se sam tole firmo, našo firmo, ne. Kako ste ob iskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? Ja, kot sem bil jaz predhodno na ladjah, vkrcan kot poveljnik in sem pač študiral, da bi rad ostal doma in sem se odločil, da smo potem kupili ladjico, pa začeli z delovanjem s tegale posla, s prevozom turistov ob slovenski obali. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu? Ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? Ja, na tem mestu sem od leta 86. leta, poleti sezona 86. smo začeli s tem delom, prevozom potnikov. Predhodno sem pa bil končal srednjo pomorsko, višjo pomorsko, pa plovil na slovenskih ladjah, na tujih ladjah v svojstvu, prišel sem do poveljnika. Bil sem nekaj časa tudi v Luki Koper pilot, potem smo tudi imeli eno malo privatno ladjico tovorno, pa smo tisto prodali, ker ni šlo, in tako smo obdržali tole sedanji posel. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Ja, kot sem omenil, začel sem s kadetom, potem praksa, poročniški izpit, višja pomorska, izpit kapitana dolge plovbe in plovil kot od kadeta, oficirjev, poveljnika, in to bi bilo tale začetek na moji karieri. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? Ja, to mesto je treba, je malo specifično, to je treba biti nekako že, če se tako se odloči, treba, da to malo poizkusi, par let vsaj, tako da je tu in da vidi, kako gre. Je pa trebaš biti zelo odločen, zelo hitro razmisliti, pravilno in tako dalje. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja se vam zdijo pomembna za to delovno mesto? Ja, za to delovno mesto najprej je treba biti fizično sposoben, recimo zdrav, to treba napraviti tele zdravniške preglede, da imaš dober vid, sluh in potem pa dobra volja. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšno usposabljanje in katera so to bila? Ja, predhodno, ko sem še v mladih letih, nam je delodajalec nudil usposabljanje, to je višjo pomorsko šolo. No, sedaj čujem tudi, da se tudi nudijo delodajalci tudi za srednjo pomorsko šolo, štipendije in drugače tudi omogočali vse tele izpite, pa kako bi rekel, tele dodatna kvalificiranja, recimo razne kurze tegale, kar se tiče sigurnosti ladje in kateri so obvezni v današnjem času. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila? Delovni dan prične s prihodom na ladjo, pogledamo, kaj imamo za vožnjo trenutno. Če imamo potnike do določenih luk, gremo po njih, jih peljemo ob slovenski obali, pripravljamo piknike tudi na ladji in tudi treba nabaviti hrano, imeti se pod prstom, vse kontrolirati in to je bilo. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? Ja, zdaj momentalno, to je lep posel, poleti se večinoma dela, dosti ljudi srečaš, imaš lahko kakšenkrat gre na živce, kakšenkrat je kar prijetno in tako dalje. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? Ja, slabe strani je to, da delamo samo zdaj v poletnih časih, v poletni sezoni, pozimi ni nič. To bi bilo recimo, če bi kot eno slabost dal, večino pa čez tele 6-7 mesecev, kar to traja, potem pride 2-3 meseca, tako da se čas zapolni, da je še kar v redu. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje? Ja, trenutno smo že nekako z penzijo,
oziroma sem že v penziji in bomo kmalu mogli prepustiti mladim. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu, kot je vaše? Ja, mora biti za to imeti veselje, mora biti lepo, kako bi rekel, nestrašljiv, pa ne sme obupati, čeprav pride kakšenkrat do kakšnih težav in tako dalje. Je treba iti naprej, študirati je treba pač, se izobraževati v raznih smerih, tako da se dobi eno splošno izobrazbo in tudi tu na ladji pač treba nekako živeti z ladjo, dokler se je na ladji. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na delovnem mestu, kot je vaše? Ja, to je najprej treba, čeprav hoče pravi pomorec kot jaz biti, pa oceane pluti in tako dalje, najprej mora iti v šolo, srednje pomorsko, pa naprej v višjo ali pa visoko tudi. Opraviti se izpite, biti tam vsaj enih par let, recimo 10, tudi 15, pa videti. In potem se lahko odloči, lahko gre za pilota, lahko gre v agenciji delati na obali pozneje in tako dalje. Kakšen privaten biznis v smislu pomorstva.